Ob znožju griča, na katerem stoji stari grad Celje, dišijo dobrote, odmeva glasba in utripa neugnana mladost. Najlepše pa je v Celju poletje, sončne ulice in trgi z ure v uro nihajo med vročim vrvenjem in prijetno poletno lenobnostjo. Zagotovilo, da vam ne bo dolgčas, je vrsta prireditev v sklopu poletja v Knežjem mestu, ki se zaključijo s tradicionalno srednjeveško prireditvijo na Starem gradu in privabljajo tako domače kot tuje obiskovalce. Po zimi pa enako navdušuje pravlično Celje z božično-novoletnimi prireditvami, koncerti in sejmom.